Ej, folk, ne boste verjeli, ampak sem našel tukaj ene ljudi, ki dejansko v real life trenirajo pokemone. Grem počekirati, da vidim, če lahko betlamo. Wow, gled to, Spiro bom imate, ali kaj? Kakšen level je? Chibi Zaver, novi pokemoni iz nove serije, ga še treniramo. Vidim, še malo neuboga čisto. To je zato, ker si zdaj išče nasprotnike. Je zelo, zelo, ne bom rekel agresivna sicer, no, ampak je pripravljena na marsikakšne izzive. Kako se pa kliče? Chibi. Chibi? O, carsko ime, vsi moji pokemoni imajo imena po nekih luzerih. Kakšen napade vse ima, ste ga že naučili uporabljati Fly? Fly je prišel že po defaultu. S tem nazajo še učimo Big. Wow, Fly, imate že več znač kot jaz. Ej, kaj, ko greste domov, greste kar direkt tle čez, ali morate iti vse naokolje, ki je en grm, ki ga nikako ne moreš preskočiti. So vam tudi Team Rocket kdaj poskusili ukrasti Pokemona? Team kdo? Team Rocket, to so en tip in ena ženska, ki poskusili drugim trenerjem ukrasti Pokemone. Čakaj malo. Najslabša stvar pri Team Rocketu je, da hoče uporabiti Pokemone za dobiček. Veš, koliko gremo staviti na ta naslednji battle? Hoče naslužiti dovolj, da si lahko v kazinoju kupim enega Dratinija. Ej, sorry, lahko sem nekaj probam. Okej. Zhod samo probaj, če je do njih Pokemonov, ki rabiš trejda, da se evolvajo, veš. Vi ste kar stari za Pokemon trenerje drugače. Ostali, ki jih srečam, so provadi kar neki desetletni froci, ki so jih starši pustili tavati po svetu sami od sebe, brez nobenega denarja, spremstva ali pa plana, ki je mislil prespati. Brez zamere, ampak vi ste v primerjavi malo čudni. Mi smo old school, mi smo začeli, preden so se oni rodili sploh. Mi smo še s prvo serijo Pokemonov začeli. Jaz pa sam zgledam stara, v bistvu sem premlada, sem le in maska naredi svoje. Ja, te korona časi nikoli ne veš, koga pecaš, ne? Ej, čaki malo. Ej, kaj, do sem ste se pripeljali s kolesom? Peš. Bogi luzeri še nimajo voucherja. Ej, kaj, vi ste tudi imeli enega rivala, ki na začetku vzel starterja, ki je super efektiv proti vam, in pol se hotel takoj fajtati proti vam, prej ga lahko sploh kaj ne trenirate. Ma da se goni v piz, in pol še čeprav prej greš pred njim naprej, vedno pride tam pred tabo. Mislim, ena taksi služba živi od tega tipa. Kaj, to ste ga ulovili ali ste ga dobili na začetku od profesorja? Smo ga ulovili. Meni je dal nek profesor, stari, ki imen lastnega vnuka se ne spomnim. Se bojim, da bo malo čas za dom, če veš, kaj mislim. Čakaj, sem da nekaj probam? Ne, skavno se niti ne volva. Mislim, nočem biti rasist, ampak se samo meni zdi, ali so te medicinske sestre v Pokemon centrih vedno ene in iste, stari. To je ta japonska copy-paste genetika, po moje, ne? To imate srečo, da je vaš Pokemon tako majhen. Jaz sem ujel enega Onixa in ta žoga tehta fucking tono. Končno najde mene trenerje na suhem. Prej sem šel okoli malo s čovnom po vodi in dobim par ljudi, ki se hoče fajtati z mano v sredi morja, a to, ki jih nese proti Grči. Sem kot oni gusari, sem na mesto papige imam vrapca. Harr! Drugače, ful malo Pokemon trenerje v zadnjem času na obali, ker noben folk ne zna prijeti iz Ljubljane sem dol skozi Postojnsko jamo, ker rabiš flash za to. Vsi rajši učijo svoje Pokemone neke totalno čudaške in nenaravne trike, rajši kot da skupijo eno fucking svetilko navadno, ker baterije stanejo. Tudi vi imate doma samo mamo, ki vam je rekla, da lahko kar greste od doma brez problema, ker je to videla po televiziji. Po pravici povedano, v lajfu sem videl več legendarnih Pokemon kot pa trenerjev z očetom. Ej, ste se že daj fajtali proti Koffingu ali pa Geodudu? Ne še. Ja, jaz niti. Me prav zanima, kako preživijo v naravi taki pokemoni, ki imajo glavni napad to, da eksplodirajo. Glede na to, da na svetu so samo pokemoni in nobene živali, kaj si jaz danes jedel za kosilo v golažu? Ej, ful mi všeč, kako je naš svet organiziran okoli tega, da folk fajta pokemone med sabo. Ne predstavljam se, kako bi bilo živeti v svetu, kjer so fajti med živalmi nesprejemljivi. Poljufino, pedi. Vete, tako pa zgleda, ko hočeš letečega Pokemona naučiti vodne napade. Evo, imamo tudi kartico, da si nas pogledaš na internetu. O, zakon. Chibi Desperov na YouTubeu in na Instagramu. Na Twitterju presenetljivo ne.